Nedolgo nazaj so prišla iz ekotripa s Fordovim ekosportom. Danes pa nadaljujeva ta trend z mini SUV z Volkswagenovim T-Rockom. In tudi tale ima litrski trivalni motor, pa tale modra barva mora res paši. Sploh ne vem, kje ne začnem. Mogoče pri temu, da je pač Volkswagen in tipično bolj čvrst. Za razliko od Golfa se pa bolj visoko sedi in je posledično bolj udoben. Tale litrski trivalni motor ima 115 konjev in me res presenetil, kako je ta motor prožen. Že recimo v nižjih hitrosti imaš lahko višjo prestavo, kar pa pripomore k nižji porabi, tako da po moje je to dobitna kombinacija. Pri zunanjosti bom jaz spet začel tukaj spredi, pri lučeh. T-Rockov svetlobni podpis je precej zanimiv. Tale ledica tukaj služi tudi kot smernik, je pa tale opremljen tudi s polnimi LED lučmi, ki naredijo nočno vožnjo varno pa tudi zabavno. Na sprednjem delu pa nasploh na celem T-Rocku je precej velik črne plastike, ki naredi ta avto še malo bolj robusten. Pa tukaj spredi je tudi opremljen z radarskim tempomatom, tako da je znak spet samo plastičen pokrovček. Črna obroba se nadaljuje tudi do boku, kar ful dober povdar te mini SUV-je. Pa še ta dvojna barna kombinacija res paše. Črna pa modra, vse očitno. Na zadku se nadaljuje trend okrasnih izpuhov, moram pa reči, da mi je kot celota zelo všeč. Vse linije pa difuzor pa tudi te LED luči so odlične. Pri T-Rocku imate na izbiro kar veliko paleto platišč, ampak tele se mi zdijo lih prav diskretne, pa tudi barva se lepo sklada z vsemi krom letvicami na avtu. V tem segmentu je pametno palet tudi kuk je velik prtlažnik in ta je kar soliden. Pa še dvojno dno ima, kar pa omeni, da če dvignete, lahko noter še kaj drugega spravite. T-Rockova pestra barna paleta se iz zunanjosti prenese tudi na notranjost. Tele letvice tukaj na armaturni plošči pa na vratih so prav tako pobarvane v modro barvo, delček tega pa najdemo tudi tukaj na sedežih. Pa še tale meni, ki ima drugač modre črte, se lepo poveže z avtom. Notranji elementi so nam poznani že iz ostalih Volkswagenov, v bistvu je to v malem Golf. Tukaj na sredini lahko doplačate tudi za digitalni zaslon, te tipke pa so v bistvu odvisne od vaših doplačil, ker ima avto res ogromno možnosti. V tem osrednjem zaslonu lahko dostopate do vseh osnovnih nastavitev, od radija, telefona, pa tudi vse funkcije vozila lahko nadzorujete tukaj. Ima pa tudi opcijo Apple CarPlaya, ki v bistvu zelo prav pride, če nimate navigacije. Med igranjem po tem zaslonu sva med meni našla tudi možnost izbire voznega profila, skriva se pa tukaj pod nastavitvami asistenčnih sistemov, kar je pa tudi super funkcija. Že zadnjič v Golfu sem povedal, da se mi tist Airline-ov volan zelo dopade in tudi pri tem je opcija, če vzamete Airline paket, dobite tudi tista lepši volan. Je pa tudi tale super. Za varnost je v tem T-Rocku kar dobro poskrbljeno. Od asistenčnih sistemov je ta med drugim opremljen tudi z lane assistom in pa radarskim tempomatom, pa tudi park senzor pridejo zelo prav. Je pa še ena zadeva pri teh malih SUV-jih, ki se meni zelo dopade in to je možnost izbere oziroma sama personalizacija tega avta. Lahko ga opremite tudi z dvolitrskim dizelskim motorjem, štirikolesnim pogonom pa še avtomatskim menjalnikom, tako da ima lahko tudi vse, kar imajo večji avti. Glede materijalov pri Volkswagenu ni bilo treba nikoli debatirati. Edin minus, kar je tale trda plastika na vratih, kar pa je značilno za cel ta segment. Bi pa jaz pohvalil še ta motor, ki je res izredno tih. Vmes sva se že oba vprašala, sploh laufa, tako da je res super. Nama so počas k srcu prerasli tele mali SUV, zato ker je izbira že tok pestra in ponujejo tok različnih stvari. Skupaj z ABC centrom Nova Gorica pa smo za vas uštima še na nagradno igro. Morate subscribe-ati naš YouTube kanal, lajkati Facebook stran ABC Auto Center in v komentar napisati na prijatelja, ki bi mu res porušil tole flaško, res je luštna. Lih prav za zdaj, ko prihaja zima, pa si bote lahko noter nalil kakšen topo čaj.